30 letih ste se le odločili za akustiko. Zakaj je trajalo tako dolgo? Ja. Težko odgovoriti, zakaj je trajalo tako dolgo. Konec koncev, mi smo tako, bom rekel, na taka velika vrata stopili v leto 2020. In bomo končno obeležili 30 letnico v Stožicah z velikim koncertom. In potem se je zgodilo, kar se je zgodilo. Kar naenkrat se nam je vse skup zaprl. Dobesedno, kaj da bi ti noge odrezali in da ne moraš več nikamor iti. Tako da ja, bom rekel, je bil kar en tak šok velik, kar se tega tiče, tako da smo mogli najprej v svojih glavah se spoh spočiti oziroma nekako umiriti, da pač ta zadeva ne bo izpeljana. Potem pa mislim, da enkrat konc julija, avgusta, ne, je pa, smo dobili pa klic od gospoda Longike, ki se pač nekako pozanimal oziroma začel zanimati o zgodbi Štekanih deset, ki je vsako leto v Šiški, v kino Šiška, ampak ker so pač bile razmere takšne, kakršne so pač bile, smo potem mi to zapeljali na nacionalni televiziji in naredili končno to akustiko. Tako da bom rekel, prav razmišljan na veliko nismo, smo razmišljali, ampak ne mogoče v tem času. Razmišljali so mogoče, da bi mogoče to leto, sad pa naslednje leto. Zdaj, na albumu bo 13 pesmi, kako po kakšnem ključu ste izbrali? Pa ja, če kakor vem, ko smo se odločili spoh v te akustiki, navadno zmeram naredimo napred neko tisto set listo, ki najbolj, bom rekel, zapali tudi v živo na koncertih. Ne. Potem pa smo gledali seveda, kaj se z akustiko lahko naredi dobro in kaj pač ne gre skozi, tako da smo nekatere zadeve, bom rekel, kar z tega železnega repertoarja porabili, nekatere druge zadeve smo dodali zraven, kar nekaj je tudi muzike iz naše zadnje plošče. Tako da ja, in tak the best of, bom rekel, smo nekako skupaj sestavili, ga zapletali in pač se odločili, da se bo pač to odigral. Tako da to je to, kar se tiče pa živih nastopov, bomo pa sigurno 3-4 komade še dodali. Tako da bo pač neka taka bolj celotna set lista, da bo tudi dolžina koncerta, bom rekel, temu primerna. Zdaj album bo na voljo tudi prvič, a ne, na vinilki. Da. Tako da ste se odločili še za to, da boste v tem formatu ponudili. To nam je bila pa želja skozi, ne? Pa kaj bi se dala? Damo mogoče prvo ploščo na vinil, damo drugo, damo res nadimo in the best of, ali to. In zdaj prišla je spet situacija. Včasih je dobro stvari pustiti tako, da mlen svoj, tako krok naredijo same od sebe. Recimo konkretno tle se je to zgodilo samo od sebe. Bila je ponudba, pa sem rekel, pa probimo pa pol to. Če bi mi, recimo, če bi preveč premišljeval, se najbolj za to ne bi odločil. Bi dal raj kaj drugega. Mogoče kakšen live ali pa kaj, ne? Ampak, pa dajmo videti, kako pa to zdaj izgleda za štart pa tudi. Kako ste pa še izkoristila ta čas prisilne odsotnosti z odrov? Ste se drugače kot vi dobivali, ste nekako ohranjali nek ta, saj ta vaš bendovski ritem, seveda brez koncertov, no? Ja, od lanskega leta marca, ko so se skupaj zaklenili, lih, ne vem, da se po moje dva dni ali tri dni ja, bi mogli imeti prvi koncert sezone, bom rekel temu. Ne. Ne, bil je šok, ne. Takrat po mojem mesec, dva, nismo niti vejali, kaj spoh, kam, kje, kako. Ne. Razmišljal sem, mogoče se bo pa pol polet spet malo odprl, pa tako naprej. Potem smo neki, par nekih sestankov prek teh Zoomov delali oziroma nadaljavo. No pa kaj pa šla ta ponudba, se pravim, tam julij, avgust, ne, takrat smo pa pač mogli zagrabrati, ker konc koncev tega nismo nikoli počeli. In za tega smo imeli, bom rekel, pol kar pestro poletje, pozno poletje in seveda do 1. decembra, ko smo to pač odigrali. Tako da smo imeli jesen kar, bom rekel, zapolneno z vajami in to celo po dvakrat na teden vajanje, ker smo bili prenavajani po enkrat imeti. Tako da smo bili kar, je bilo pestro, malo smo mogli biti nekateri tudi v karantenah vmes. Ampak, evo, to je bilo bistvo, da smo potem to naredili, kako smo pač zapakirali. A potem od decembra do zdaj? Je pa zopet razmišljanje, ne? Kaj pa zdaj naredi v 2021, ampak spet navadno januar, februar si naredimo zmeraj malo tak eno take počitnice, kako temu se reče. Tako da zdaj pa evo, že ene 2-3 mesece zopet malo se dobivamo, v zadnjem mesecu, v dobrem mesecu pa pol smo začeli tudi redno vaditi, tako da zdaj vadimo za repertoar za to akustiko. In upam, da pred počitnicami začnemo tudi z koncerti akustičnimi po Sloveniji.